Stara sem bila 36 let, postavili so mi diagnozo raka na materničnem vratu. Nisem pa imela nobenih simptomov, v bistvu sem bila na rednem pregledu pri svoji ginekologinji in se je kar hitro vse odvilo. Valjda malo je bil šok, ne? Ne pričakuješ, je pa res, da imamo kar nekaj rakov v družini, tako da sem pa vsaj vedela, kako se spopadati s tem, ali sem že poznala, da ne delam kakšne panike prehiter. Je pa vseeno bil en tak bolj psihičen pritisk zaradi sina pa zaradi staršev, ker sta pa oba pač videla očija umreta, ne, za rakom. Jaz se zase nisem nič bala, vseeno mi je bilo pa najtežje v bistvu povedati doma, otročku pa mamici. Trenutno imam družino, ki me spodbuja, me sprejema, mi pomagajo tudi prideti nazaj v fizično kondicijo.